okviru projekta LUP smo razvili gradiva za usposabljanje mentorjev in uvajanje učiteljev začetnikov. Od februarja do julija je potekalo testiranje gradiv. V eksperimentalno skupino je vključenih 108 učiteljev začetnikov in 67 mentorjev iz skoraj 100 slovenskih šol. V mesecu februarju so bila za njih pripravljena usposabljanja, na katerih smo testirali gradiva in predstavili posamezna področja. V februarju smo prav tako izvedli krajši informativni sestanek za kontrolno skupino, v katero je vključenih čez 60 udeležencev. Ravnateljem smo zastavili ob koncu projekta naslednje vprašanja. Kako lahko projekt LUP pomaga pri uvajanju učiteljev začetnikov? Projekt LUP prinaša veliko novih gradiv in tudi orodij, ki omogočajo ta izobraževanje in pripravo tako učiteljev, mentorjev, mladim pripravnikom, kot samim pripravnikom na tem začetku karierne poti. In to se mi zdi posebej dragoceno tudi zaradi tega, ker vsebuje ta orodja in ta gradiva stvari, ki izhajajo iz neposredne učne prakse, iz potreb, ki jih potrebuje učitelj na samem začetku. V praksi bo zelo pomembno, da bo projekt LUP najprej predstavljen in bo prepoznan na državni ravni pri oblikovalcu šolskih politik, kajti pri uvajanju vsake novosti je pomembno, da ima tudi podporo tistih in tudi skupaj moramo verjeti vanj. Da bomo imeli dobro pripravljene ali pa dovolj učiteljev, izobraževalcev, mentorjev, zato ker so mentori ene izmed temeljnih oblikovalcev teh mladih učiteljev, pripravnikov. Gradivo izjemno temeljito, skrbno, pripravljeno. Druga močno področje, ki se mi zdi, omogoča, torej gradiva so zasnovana modularno, to pomeni omogoča zelo fleksibilno izvajanje. Potem je pristop inovativni pristopi z zelo konkretnimi gradivi in še ena stvar me je prijetno presenetila, to pa je spodbuja veliko samorefleksije tako učiteljev, mentorjev, kot učitelja pripravnika. Gradiva so zasnovana zelo kompleksno, zelo poglobljeno in v primeru, da bi imeli v ponujenih pravzaprav več različnih modelov tega pripravništva, bi se lahko zgodilo čisto po eni naravni lastnosti, da bi se odločali po liniji manjšega odpora. Do sedaj je bila izkušnja dela v projektu LUP zelo pozitivna, in jo bi vsekakor priporočam tudi tem našim nacionalnim oziroma državnim oblikovalcem šolske politike. Ob koncu projekta smo vprašali tudi učitelje začetnike in njihove mentorje o samem mnenju glede sodelovanja na projektu. Da bi ta projekt zapolnil vakum med tem, ko učitelj začetnik izstopi iz izobraževalnega sistema kot udeleženec in začne aktivno sodelovati. Da pridobimo s pomočjo projekta nova neka znanja, se pravi, in usmeritve pri poučevanju oziroma, da se bomo čim bolje lahko upeljali v ta nov poklic. Nova poznanja, nova poznanstva s kolegi, ki so v bistvu na začetku karierne poti kot jaz in si lahko skupaj preko tega projekta izmenjamo neka mnenja, izkušnje dosedanje, kako lažje skratka začeti to, ta poklic, ki je najlepši. Usposabljanje je bilo zelo zanimivo, mentori oziroma ekipa, ki smo jo spoznali, je bila mlada, zagnana, tako da smo nekako zelo lepo sopopadli. Zanimivo. Mislim, da so bile podane tiste glavne stvari. Všeč mi je bilo, ker smo uporabljali lahko tudi digitalno opremo pri tem, ker se mi zdi, da je to pomembno danes, ne? In to je ta novaliteta, ki se mora danes upeljati, mogoče skupaj z nami v šolski sistem. Niti še ni tako izkušnja, je pa neko pričakovanje tega, kar se obeta, je pa pozitivno in si želim videti, kaj bo iz tega prišlo. Ja, seveda bi, zato ker je to ena zdaj pereča tema v družbi, ki se je pač vsi zavedamo. Poklic učitelja, se vsi strinjamo, da je pomemben, da je za družbo pomemben, obenem pa ni preveč cenjen, ni preveč zaželen, ker ni nagrajen preveč finančno. Meni se zdi pomembno, da takšni programi so, da pripomorejo k
pri teh nacionalnih programih, ki že obstojajo, se mi zdi, da so pomembni, zato ker prinesejo tudi kako svežino in drugačen pogled. Takih stvari se nam manjka. Ne? Zdaj smo na neki prelomni točki, ko poklic učitelja, profesorja se vidi, kako smo pomembni, ne? Da ni brez nas težko družben razvoj gre naprej. Ne? Mi smo tisti, ki kreiramo družbeno prihodnost, si upam trditi. In absolutno na začetku je težko. Ne, pridemo z nekimi formalnimi znanji, med tem, ko vsi nismo ravno iz profila učitelj. Ne, jaz sem recimo ekonomist po stroki, pa učim ekonomske strokovne predmete, nismo imeli, ne vem, psihologije, učenja in takih stvari, tako da to vrstni projekti so nuja in bi jih moralo biti več po mojem mnenju. Predvsem pričakujem podporo učiteljem, ne samo začetnikom, predvsem začetnikom, ampak tudi mentorjem, v usposabljanju tega prenosa izkušenj znanja na mlajše svoje kolege. Pričakujem, da bi zmogli najti rešitev za vse tiste tegobe in težave, ki smo jih vsi intervjujanci in potem strateško ovrednotili v večji skupini, navajali in potem razglabljali, kako in kaj bi bilo treba postopati, da bi bilo učitelju začetniku precej lažje. Usposabljanje je bilo nadvse zanimivo. Prvi del je bil zelo lepo strukturiran, postregel je s teoretičnimi vsebinami in podlagami in potem na to navezal praktično usposabljanje. Zelo koristno, zelo dobro načrtovano, celostno, z začetnimi počasnimi koraki in se mi zdi, da je to zelo koristno, zato da počasi se daleč pride in podpiram počasnost, zanesljivost. Všeč mi je bilo, ker je bilo podkrepljeno teoretično in tudi s praktičnimi vajami, delavnicami. Teorije mislim, da je v šolah dovolj. Potrebujemo primere dobre prakse, kako odreagirati, kaj narediti. Tako zelo pozitivno, da bi dolgoročno morda lahko kdaj razmišljala o karierni usmeritvi, če bi ta seveda obstajala. Če se bomo želeli izogniti pomankanju učiteljev v prihodnosti, v roku 10-20 let, bo potrebno strateško reševati te zagate in projekt LUP nudi zelo dober pristop k temu. Absolutno. Definitivno mislim, da je z izzivom sodobne družbe, vzgoje, pedagoškega področja, nujno. Gradiva za usposabljanje mentorjev in uvajanje učiteljev začetnikov so zelo pomembna za slovensko okolje. Številčna udeležba kaže na pomembnost tematike. Spostavitev učinkovitega uvajalnega programa je prav tako v interesu Ministrstva za vzgojo in izobraževanje Republike Slovenije ter Zavoda za šolstvo Republike Slovenije. Verjamemo, da bomo s skupnimi močmi spostavili učinkovit sistem, ki bo znal odgovoriti na potrebe pedagoškega poklica sodobnega časa.